Ready? 3, 4. Danes smo imeli skok v bazen samo jaz pa Jana, ostali so že pred ekranom na igrcah, ampak je tu čist pas, ali smo imeli pa bazen zase. Današnja tekma bila super. Pa Marko naš, dve zmage, ja. Novo. Carej, on pa res gre čez poligon k Hulk, stari. Dobre mu gre, res. Ja, mislim, da smo super pridobitev novega člana dobili. Danes se je res izkazal, dve zmagi. Kar je za začetnika ful velik uspeh. Zdaj se malo spočijemo, nekaj pojemo. Ja. Bo šle nekaj spečt. Bo pa bilo šle. Ja, rekla se, če prijemo nazaj v vilo, se nekaj speče. S Klaro sva se odločile, da pripravimo zmagoslavno pecivo, ko smo ga že zjutraj obljubile, če pač pridemo nazaj v vilo. Fantje imajo igrce, ne pa pecivo. Ne, se bomo mi tudi malo igrale. Ja, valjda. Če že je, je treba izkoristiti, ne? Točno. Malo sprobno. Ne vem, če sem videla fante, kdaj je tako vesele, kot danes, ko so se vrnili v vilo. Mislim, da je bilo najbolj pomembno to, katere igrce imajo, kdo bo prvi igral, kako bojo igrali in še vedno igrajo. Komi so našli čas za tuš. Je pa še dobiti še nekaj zraven vile, ne? Sicer je že vila, se mi zdi, da dovolj velika nagrada, če dobiš pa še nekaj ekstra, je pa sploh. Meni se zdi vila čist dovolj nagrada. Ja, je fajn, sicer, no tudi filmi so bili fajn. Ja, zanj filmi, danes tole. Definitivno bom šla tudi jaz probat, zdaj, če že imamo, sem rekla, itak, da moram iti. Tudi, ne vem, z bratom pa z bratranci, ki smo bili malo mlajši, smo tudi veliko preigrali, tako da moram sprobat, če še kaj znam.